Čar športa je, da favoriti vedno ne zmagujejo. Igralke Posta so to sinoči težko sprejele. Ker se je zgodilo presenečenje, je bilo veselje na drugi strani še večje. Pač jaz sem ful ponosna na celotno ekipo in pač super srečna, da smo zmagale in pač to izvlekle do konca. Mogoče smo danes bili v samem napadu, mogoče malo slabši kot pa včeraj, ampak definitivno smo bili v servisu, bloku obrambi pa danes fantastični. Tretja ekipa izrednega dela je v Švehatu pustila za seboj avstrijsko in obe slovaški moštvi. Post je pred tem letos izgubil le dve tekmi. To nosiš neki teret na svojima leđama in s tim nismo smogli vjerojatno izboriti se. Na kraju, evo, izgubljena utakmica. Mislim da smo danas imeli dosti več volje in želje na igrišču kot pa ekipa Posta. Po takem prvem setu, da zgubljaš skoraj 10 pik, se dvigant in zmagati prvi set in potem zmagati še dva seta, to je fenomenalno. Mariborčanke so vse nize v finalu dobile z najmanjšo možno razliko. Največji zaostanek so imele v prvem nizu. V preostalih dveh so bile zadaj 4 točke. To, kaj smo pokazali včeraj in danes, mislim, da je v tem trenutku bilo odlično. Lahko smo veseli, lahko smo ponosni, prikazali smo odlično igro in upam, da nas bo to držalo še en mesec za naprej. Slabša forma je preteklost, kar je za Mariborčanke odlično spoznanje pred končnico državnega prvenstva. Že jutri jih čaka prva tekma četrtfinala proti ekipi iz Puconcev.